V sklopu Brežice moje mesto, Posavski muzej, letos že drugo leto organizira grajsko tržnico starin. Namen tega dogodka je, da se starinarji predstavijo s svojimi zbirateljskimi predmeti. Namen je prodaja, izmenjava starin. Prišlo je preko 20 razstavljavcev iz celotne Slovenije. Torej, predmeti, ki jih razstavljajo zbiratelji, so del naše pretekle ali mogoče tudi pol pretekle zgodovine. Nekateri te predmete dobro poznajo, saj jih imajo še doma, za mlajše, pa je mogoče to tudi nekaj novega, nekaj še neznanega. Ja, vsi zbiratelji in razstavljalci, ki so zainteresirani za sodelovanje, so lepo vabljeni, da kontaktirajo Posavski muzej. Grajska tržnica starin je prireditev, ki se trudimo, da bi postala tradicionalna, tako da so lepo vabljeni vsi k sodelovanju. Ja, tisti, ki imajo doma kakšne starine in jih ne nameravajo obdržati, ki so zainteresirani, da bi jih prodali, se lahko seveda obrnejo na nas. Bodo povabljeni k sodelovanju v grajski tržnici starin. Tudi, če potrebujejo kakšne strokovne informacije o predmetih, se ravno tako lahko obrnejo na Posavski muzej Brežice. Razstavljenih je precej različnih predmetov, od starega pohištva do starih knjig, denarja, različnega orodja, pripomočkov, ki so jih ljudje uporabljali, pa do tradicionalno izdelanih predmetov, kot so recimo čipke. Mislim, Aleksander. Gospodin na našem obvestilu v Grajski tržnici piše tudi, da čisto na kratko bi vam rad nekaj stvari povedal, toliko, da lahko tudi jaz rečem, da sem popravil tisto, kar je napisano. Nahajamo se v Posavju, del Slovenije, ki je v 9. stoletju skupaj s celotnim ozemljem Slovenije pripadlo svetemu rimsko-nemškemu cesarstvu. Že, se pravi, dobrih tisoč let je meja tukaj na reki Sodri. Zdaj namreč središče Posavske, ki je bila Posavska obrejna marka, središče Posavje Brežice. Imeli tudi kolegi na bregu, prebivalci, trekci, brežci, danes brežčani, brežičani. Začeli 30 let po prvi omenjeni Brežic, pravi 1250 leta, stoji že trdnjava, temelji zidani, ostali del je lesen. No, v začetku 14. stoletja pa bilo mesto